Vrtna mlaka je vodno telo, ki je sonaravno negovano, namenjeno je tudi okrasu na vrtu, ne pa le njemu. Mlaka ima namreč velik okoljski pomen, saj z njo ohranjamo številne živali, ki so vezane na vodo, to so dvoživke, nekatere žuželke, denimo kači pastiri, tudi plazivci. Najbolj značilna je nestrupena belouška. Vrtna mlaka je torej voda, ki je naravi prijazna in ima visoko estetsko vrednost. V mlako in ob njo zasadimo ustrezne rastline. Živali pa se bodo zelo hitro odzvale na vodno pridobitev na vrtu. Več jih pride, v bolj čistem okolju živimo. Tako dvoživke kot žuželke so namreč bioindikatori čistosti okolja. Vrt, na katerem je vrtna mlaka, ni namenjen le sam sebi, ampak vpliva tudi na okolico. V tej mlaki se ne bodo razmnoževali le krastača, žaba, kači, pastiri in druge živali, ki živijo na našem vrtu, ampak bodo tja prišle tudi živali iz okolice, ker takšnih pogojev nimajo. No, nekateri ljudje so skeptični glede mlake in oziroma vodnega telesa in komarjev. In tu je treba povedati, da mlaka, sonaravna mlaka, ni noben vir te nadloge, kajti vodni prebivalci, drugi vodni prebivalci, bodi si vodne žuželke, pupki, pospravijo vse ličinke komarjev sproti. Tako da, če vas bo kakšen komar pičil slučajno na takem vrtu, se skoraj zagotovo ni polegel v mlaki, ampak je bil verjetno že tudi prej, se tudi, če nimate mlake na vrtu, vas kdaj kakšen komar pičil. Avtor nove knjige Vodni vrt, Ivan Esenko, pravi: kadar vrt vsebuje mlako, zaživi z okolico in postane hkrati zibelka in dom številnim živalim, ki imajo pomen v širšem in vrtnem okolju.